Danes je Hiška eksperimentov pripotovala v novo mesto, na osnovno šolo Grm, in se imamo zelo fajn. Imamo se zelo fajn, zato ker je to zelo fejst osnovna šola, zato ker smo mi pripeljali zelo fejst eksperimente, eksperimente tipa izvedi sam, mobilnega tipa, kjer se sam spoprimeš z znanostjo, z stvarmi, ki te čakajo in ki jih moraš potom svojega pota v glavi eksperimentirati in iz tega nekaj povleči. Pri tem moram se zelo zahvaliti občini Novo mesto, Leku in Telekomu, ki so omogočili sploh, da smo sem prišli. In pa seveda velika zahvala gre pevskemu zboru osnovne šole Grm, ki je krasno zapel himno Hiše eksperimentov, ki jo je napisal Adi Smolar. Tako da mogoče še vidite nekaj kapljic solz v mojih očeh odginjenosti. Drugač pa kaj ne rečem, vsak, ki me vpraša, kaj je Hiša eksperimentov, kaj je Hiška eksperimentov, rečem, pridi pa si poglej, ker če prebereš, pozabiš, če vidiš, si sicer zapomniš, ampak če narediš, potem pa znaš. Res je lepo, da smo lahko prišli v osnovno šolo Grm, ki je ena od 10 šol, ki jo bomo še letos obiskali, izmed, ne vem, 450 osnovnih šol v Sloveniji. To, da smo prišli, so omogočili globalni sponzori Lek in Telekom in pa lokalni, tukaj je občina, potem Adria in pa Revoz. In jaz mislim, da bomo še kdaj prišli v Novo mesto, ker vzdušje je krasno. Thank you.